In dobrodošli u svoj video. Danas se bomo poglobljali v neko drugo tematiko in to v izbrisani zgodovini, katero so nam prekrivali milijone let, ki so obiskavali zadnje razne predhodne civilizacije, zelo napredne, interplanetarne kazne, ko bi vam to povedal, ne? Elon Musk, gremo zdaj, ja? To so bile recimo ena zelo pomembna, je pa celo 5 milijonov let nazaj, so pa bili v Sahari, so živeli v saharskem predelu, ampak ne bom zdaj razlagal, gledajte si rajši video, pogledajte, če jaz razložen, se bo še kaj zmotil, pa se ne bo kakšen smejil. Poli imamo eno zelo, zelo starodavno, mislim se še najbolj starodavna in gre za 15 milijonov let celo in zelo tehnološko razvita, katera je baš v sporu z drugo civilizacijo interplanetarno na našem planetu in so zapustili to zemljo, ker so bili v sporu z Anunnaki. Anunnaki vemo, da so bili tudi visokotehnološka bitja in so se tam med sabo skregla, zbombardirali, celo so bile te nuklearne eksplozije in tako naprej, ki so dobili one posebne, ki pride recimo iz prahu pride steklo, ne, zaradi močne temperaturne eksplozije in take reči. Potem imamo tudi v globinah naj bi najdli celo starodavno civilizacijo, katera je bila prepovedana in izbrisana in gre za uno tematiko oziroma abla Hollow Earth, torej prazna zemlja, ki so živeli v notranjosti zemlje. Ja? Potem imamo tudi civilizacijo, katere naj bi dr. Ballard najdel celo zakleto našo Atlantido, ki jo ben ni najdel, in to, da je nekje potolna zraven Kanarskih otokov, v bistvu je bil cel ta kontinent z takega ta civilizacija in je sprofundirala notri, kako bi se reče, se potopla notri in bi bili pri Kanarskih otokih, ki so dobili neke ostanke, vete, celo. Pol pa imamo to zelo znano antarktično civilizacijo, ki je bila tudi zelo napredna, ki najdijo zdaj, še zmeraj so najdli neke stvari, gre pa za ICE People. ICE People, oni so bili tukaj isto na enih 5-6 milijonov let pred nami, pred našo, preden so nas Anunnaki v bistvu naredili in križali z onimi, ki ne bi mi prišli z vopice, to so bale, za moje pojme. Ampak dobro, so nas naredili, genetsko so nas ustvarili, v glavnem 5 civilizacij, katere bi bile milijone let pred nami na tej lepi zemljici. Tako da, dajte si to pogledati, zelo zanimivi vidi in dajte si zamisliti, pa dajte komentirati. Hvala Bogu.